Dragi prijatelji, dobrodošli na premieri dokumentarnega filma Neverjetna zgodba lepotcev iz Lipice, ki smo ga v društvu Kulut pripravili o podpori veleposlaništva Združenih držav Amerike v Sloveniji, občine Postojna, Parka vojaške zgodovine Pivka, Kobilarne Lipica in Zavarovalnice Triglav. Film je izšel v mesecu, ko je Slovenija skupaj s 7 državami doživela izjemen uspeh z vpisom tradicije reje lipicancev na UNESCO-v reprezentativni seznam nesnovne kulturne dediščine človeštva. Slovenski lipicanci predstavljajo enega najpomembnejših državnih, nacionalnih in kulturnih zakladov. Njihova usoda je bila med drugo svetovno vojno izjemno negotova, saj so jih po kapitulaciji Italije nacisti odpeljali v češko mesto Hostoun, kjer so ustanovili vzrejni center konjev iz najboljših kobilarn tedanje Evrope. Konji so se ob koncu vojne znašli v veliki nevarnosti, saj je območje pripadlo Rdeči armadi. Ameriška vojska pod vodstvom generala Pattona se je odločila za drzno vojaško reševalno akcijo in z operacijo Kavboj konje rešila na zahod. Veseli smo, da ste se premiere udeležili tudi nekateri sodelujoči, pravzaprav večina slovenske zasedbe. Prav tako so tukaj z nami ustvarjalci filma, ki jih boste pozneje imeli možnost spoznati. Projekcijo filma je pospremilo odprtje priložnostne razstave Lipicanci žive legende, ki so jo pripravili v Parku vojaške zgodovine Pivka. Danes je na ogled tudi v avli kulturnega doma. Na oder vabim magistra Janka Boštjančiča, direktorja Parka vojaške zgodovine Pivka, ki nam je zaupal zgodbo, ki smo jo raziskovali dalje in nazadnje sklenili v dokumentarnem filmu. Izvolite. Hvala. Spoštovani, lep dober večer, vošim vsem skupaj tudi v imenu Parka vojaške zgodovine. Kot inicijatorji ideje, da se o reševanju lipicancev posname film, smo veseli in ponosni, da je leta ugledal luč sveta. Pripravo filma smo v parku pospremili s to manjšo razstavo, ki si jo lahko gledate v predvirju. Z njo skušamo zgodbo lipicancev iz leta 1945 umestiti v širši kontekst. Lipicanci namreč niso bili iz Lipice preseljeni samo med vojno. Že pod Avstrijo so bili kar 4-krat umaknjeni iz Lipice, med prvo svetovno vojno in kar 3-krat med napoleonskimi vojnami. Avstrijski dvor, kot lastnik lipiške črede, je ob teh zahtevnih logističnih podvigih, kakršna je bila selitev več kot 300 glave črede, skupaj z brejmi kobilami, mladimi žrebeti, več 100 km daleč, utemeljeno razmišljal, da bi lipiško čredo trajno namestil nekje v notranjosti monarhije, na bolj varni lokaciji. A lipicanci so se vedno vrnili v Lipico, ker so tu doma in ker v celem obsežnem Habsburškem cesarstvu, to je v celi srednji Evropi, ni boljšega kraja za njihovo vzrejo, kot je tu na našem Krasu. Lipicanci tako že stoletja delijo z nami usodo tega prostora. Ropotanje vojaških bobnov in gromenje topov jih sicer požene v izgnanstvo, a v miru se vrnejo in svoje lepoto, iskrivostjo, eleganco pomagajo pozabiti grozote vojne. Zdijo se kakor nekakšni angeli miru tega prostora. Upam, srčno upam, da jim Lipice ne bo treba nikoli več zapustiti. Hvala lepa in iskrene čestitke ter hvala Alenki in celi ekipi. Brez odličnega sodelovanja s Kobilarno Lipico tega filma ne bi bilo. Bliže vabi magistra Janeza Rusa, vodja konjereje ter konjeništva v Kobilarni Lipica, ki je, kot boste videli v filmu, poudaril, da Lipica ni le kobilarna in ni le turistična destinacija, ampak predvsem izjemno pomemben kulturni spomenik. Izvolite. Spoštovani, spoštovane, dovolite mi, da vas pozdravim v imenu Kobilarne Lipica in da se v imenu Kobilarne Lipica zahvalim avtorjem tega filma, ki je
Zelo pomemben film, ki na vse zadnje osvetljuje dogodke, ki so bili mogoče odmaknjeni nekoliko v ozadje v zadnjem času, pa pričajo o tem, kako burna je bila zgodovina Kobilarne Lipica vseh teh skoraj 450 let, odkar se na Krasu Lipicanci redijo. Ker je zelo pomemben prispevek tega filma, je tudi to, da opozarja na ljudi. Ljudi, ki so s konji delali, ki so konje spremljali in lahko z zadovoljstvom poudarim, da smo uspeli s multinacionalno nominacijo Tradicije reje Lipicanca to upisati, to dediščino vseh teh ljudi in pa znanja, ki so jih skozi generacije razvijali v Kobilarni Lipica, v vseh drugih kobilarnah Lipicancev kasneje in pa seveda tudi rejci Lipicanca v vsem tem času. Torej, uspelo nam je vso to tradicijo upisati v reprezentativni seznam nesnovne dediščine človeštva in na ta način končno izpostaviti tudi tisto, kar je kljub temu, da Lipica je eden naših največjih kulturnih spomenikov in da Lipicanci, ki so del tega spomenika, predstavljajo eno najstarejših kulturnih pasem nasploh. Torej, tradicija tega človeškega prispevka, prispevka vseh generacij, je bila doslej nekoliko v ozadju, no in s to nominacijo stopa v kontekst v taki meri, ki je tudi potrebna. Jaz upam, da bomo v Kobilarni Lipica to tradicijo negovali in razvijali tudi v prihodnje in porok za to so seveda tudi vsi naši sodelavci, nekaj jih je tukaj, ki so z navdušenjem sodelovali pri izdelavi tega filma in prepričan sem, da bodo tudi v prihodnje vložili vse napore v to, da bomo o Lipici in v Lipici torej še kaj lepega doživeli in kaj lepega na koncu tudi posneli. Hvala lepa vsem še enkrat in obilo zadovoljstva užitkov ob spremljanju filma. Scenarij za film je napisal Drago Mislej Mef, režiral ga je Dušan Milavec. V produkcijski ekipi so še direktor fotografije Manuel Tomšič, snemavci Manuel Tomšič, Nea Kalanin, Luka Volk Vižintin. Grafiko je pripravila Tjaša Spetič, oblikovalec glasbe in zvoka je Drago Kočiš, bral je dramski igralec Vladimir Jurc. Dušan Milavec, pridi bliže, prosim, da deliš z nami nekaj vtisov o tem, kako pravzaprav ste pripravljali film. Dobar večer. Jaz ne vem, če bi kaj dosti povedal, ker so moji predhodniki vse lepo povedali. Film je bil zanimiv kot tak v pripravi in potem tudi v izvedbi. Lepo je bilo, da smo dobili tudi sodelavce na Češkem, da smo tudi te kraje videli, kjer so bili ti konji odpeljani in od kjer so prišli pol sicer v majhnem številu spet nazaj. Tako da, ne vem, boste videli kakšen film, pa boste povedali pol, kaj mislite v njemu. Ja. Tako, hvala lepa. Dušan, hvala lepa tebi in celotni ekipi in predlagam, da si ogledamo film. Hvala.